Ob vklopu vzvratne pristave, kamere za vzvratno vožnjo na prtljažnih vratih na večfunkcijskem zaslonu prikazuje območje za vozilom. Modra šablona obračanja na zaslonu prikazuje projekcijo poti vozila glede na položaj volana. Obarvane črte na fiksni šabloni prikazujejo razdaljo, ki je na voljo za vozilom. Zelena označuje oviro, ki je oddaljena 150 cm. Rumena označuje oviro, ki je oddaljena 70 cm. In rdeča označuje oviro, ki je oddaljena 30 cm. Kamere za vzvratno vožnjo vozniku omogoča tudi, da zazna premikajoče se predmete za vozilom. Sistem se vklopi prek večfunkcijskega zaslona. In nastavitve slike je mogoče prilagoditi.